Prvi Newtonov zakon, oziroma zakon o ravnovesju sil. Prvi Newtonov zakon pravi tako. Telo miruje ali se giblje enakomerno, če vsota vseh sil, ki delujejo na to telo, enaka nič. Kaj natančno to pomeni, si bomo pogledali na dveh primerih. Narišimo napravo za merjenje sile, to je silomer, ki smo že prejšnjič omenjali, in pa utež, ki visi na silomeru. Zanima nas, katere sile delujejo na utež. Ker ima utež maso pol kilograma, to povzroči 5 N veliko silo. To je sila teže Fg, ki jo narišemo iz težišča uteži in kaže napično navzdol proti središču Zemlje. Utež je pripeta na silomer in silomer vleče utež navzgor s silo, ki jo lahko preberemo na silomeru. Označim jo silo Fs, sila silomera, ki je 5 N in kaže napično navzgor. Prej smo zapisali prvi Newtonov zakon, ki pa je v resnici sestavljen iz dveh povedi. Sedaj govorimo o mirovanju in utež miruje, ker je vsota sil na utež enaka nič. Sila teže kaže s 5 N navzdol, silomer pa vleče utež navzgor s silo 5 N. Torej vsota sil na utež nič in zato utež miruje.